Ali vse skupaj, evo, v današnjem video prispevku vam bi rad predstavil eno super, super knjigo. Avtor te knjige je Tomaž Humer, mlajši, sin znanega alpinista, svetovno znanega, vsi ga poznamo, dobitnika Zlatega cepina, tako naprej. Jaz sem do te knjige slučajno prišel. V bistvu smo malo pomagali pri izdelavi njegove spletne strani, ko še bil na poti. Tako da no, potem sem pa tudi to knjigo prebral. Res je, da je že eno leto, kar sem jo prebral. Tako da mogoče sem že kakšne malenkosti pozabil. Ampak povem vam, lahko knjige je super. Jaz sem jo bral lansko leto poleti, ko sem bil na morju, na otoku Ižu. In sem pač, jaz zmerem na dopustu zamerim ful knjig. In med njim je bila tudi ta, pa sem rekel, aha, no se bom pa jaz potem tem odločil, kaj bom prebral. No, in nekako sem se odločil za tole knjigco. Sem se odločil, sem rekel, nač to knjigo bom prebral in sem jo en dopoldne začel brati. Sem rekel, aha, mečko bom tukaj šel v apartmaju, malo preberem, potem grem pa na plažo. Sem oseba, ki gre zelo rad na plažo, zelo rada se kopa, rad ležim, poležavam na plaži in tako naprej. Ampak ta knjiga me je pa to noter potegnila, da sem to kar bral. Bral, pa sem si rekel, aha, se bom šel na plažo, že veliko ura, še po urce, pa grem. To me je noter potegnila, da sem to kar bral in sem knjigo skoraj v enem dnevu prebral. Ne spomnim se, kdaj sem na zadnje knjigo v enem dnevu ali pa dobrem dnevu prebral. No, Tomaž Humer mlajši je najmlajša oseba, ki je prekolesarila svet. Zelo zanimiva zgodba, ne samo zgodba, s te zgodbe se tudi veliko naučiš. Prepričan sem, da to ni sam knjiga, ki ima neko zgodbo, ampak je tudi zelo motivacijska knjiga. Ko to prebereš, srečeš, Madonna, sej na tem svetu je vse možno. Lejte, Tomaž Humer mlajši, zgubil očeta v Himalaji. Pa še tako tudi, ko smo mladi, če nam gre vse super, imamo cel kup težav, tudi on jih je imel. Ampak on se je odločil, da nekaj sebe bo naredil in je iskal možnost, kaj bi lahko naredil, da bo to nekaj veljalo. In on je tudi, je prav razmišljal, kakšen projekt bi se lotil. In enkrat je nekaj prebral, kako je že bilo gotovo, da ima še čas, da bi bil najmlajši človek, ki je prekolesaril svet. In se je odločil in šel kolesariti. To je kar cel svet prekolesar, to ni malo. Moje še denarne težave in tako naprej. Res, vete, neverjetna knjiga. Iz te knjige se tudi spomnim, kako je šel v Mehiko, še preden se tega podviga v lotu, je šel v Mehiko na potovanje, še zelo, zelo mlad in se je tudi kar odločil, da bo šel na eno goro, tam se je dogovoril za nekem alpinistom, ki je poznal njega očeta, da mu je dal opremo in je šel. Zanimiva zgodba izredno, no? Tako da jaz sem predlagal, da si preberete to knjigo, izredno je motivacijska, lepa zgodba, dobra zgodba. Ko bote knjigo prebrali, sem prepričan, da bote tudi kaj več iz sebe naredil, kakor bi. Jaz moram reči, da sem jo prebral, sem bil potem zelo motiviran nekaj časa zadelati in tako naprej. Tako da, in kljub temu, da je že skoraj eno leto popol, kar sem prebral to knjigo, se na to knjigo veliko spomnim, na Tomaža se veliko spomnim, veliko modrih stvari je noter. Mogoče eno tako stvar sem se zdaj spomnil. Noter je tudi napisal, modra zadeva, ne? Kako je mlad fant že tako, pač breku, zanimivo razmišljal, pametno, oziroma tudi psihologijo malo obvladal. Enkrat je napisal, da pač je gotovo, ne, da ki je v hostlih spal,
če si ti malo, bi rekel, sebičen, pa se jim malo več prostora vzameš, in tako naprej, ti običajno noben več ne reče. No? In on je potem to parkrat izkoristil. V glavnem, zanimiva knjiga, preberite si jo. No, vedete, to je to, kar sem vam danes predstavil, to knjigo. Glejte, v bodoče bom še predstavljal knjige, ki sem si jih že tukaj izbral. Vsakeč bom po eno knjigo predstavil in bom malo več o meni povedal. To so knjige, ki sem jih prebral, ki sem jih danes zjutraj pobral tam doma. Sem rekel, aha, to so super knjige za predstaviti in jih bom predstavil. Odločil sem se tudi, da bom vsak dan en video posnel, vsaj en. Mogoče kdaj celo več, ker to mi je super delati, še zdaj, kar sem si tole pač zrihtal, tale plac, tole snemam, meni je super. Tako da, tudi če imate kakšno idejo, kaj bi lahko, kaj želite še, da bi snemal, jaz si v ta blog si tudi pišem ideje, kaj vse bom snemal, če mi pa vi kakšno date, idejo bom pa zelo zadovoljen in vesel in tudi, če pač je taka tema, ki lahko nekaj pametnega povem, bom pa tudi dal na repertoar. Tako da, to bi bilo za danes vse. Aha, naj vam še povem, da na mojem YouTube kanalu poteka zanimiva nagradna igra, kjer se lahko potegujete za dve vstopnice za Termo Čatež, za mojo knjigo Kako do visokih pozicij v Google, oziroma kako do prvih mest v Google. To smo okoli tega naslova se matrali, kako dati knjigi naslov, da niti ne vem ga na pamet. Potem pa še knjiga V iskanju ljubezni. Tako da pejte na moj kanal, pa boste najdete to nagradno igro, sodelujte čisto enostavno, napišite v komentar, za katero nagrado se potegujete in pač mojemu kanalu morate slediti. Tako da, to bi bilo za danes vse, se jutri spet vidimo, zagotovo, kot sem rekel, vsak dan bom z vami. Tako da, hvala, lepo spite, imejte se še lepo do konca tega tedna in preživite lepo vikend. Živjo!